Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva, z vami sem Andreja. Sreda, 5. oktober je, z Luno v Vodnarju je danes odličen dan za napredne misli, ideje o svobodi in o vsem, kar se vam je nabralo na vaših energijah in čutite, da blokira vašo življenjsko energijo. Če si želite hitre in učinkovite rešitve, potem je danes optimalen dan za sestanke. Lahko pa, da boste spoznali zanimive ideje o sebi, in sprostili vse to v notranjih blokadah. Vrtnarstvo je čas za cvetnice in nego lončnic, vrtnic in cvetočih grmovnic, tudi za presaditve trajnic, ki bi jih radi dobro prezimili. Najmočnejši vpliv boste čutili dvojčki, raki, tehtnice in vodnari. Pa srečno!